Dobar dan in lep pozdrav v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, četrtek, 23. maja in dan bo dinamičen, čustveno intenziven, s polno zvezdnih podpor. Luna ob 10:24 dopoldne prehaja škorpiona v strelca, vas sprošča, pripravlja na dogodivščine, ob 15:52 pa se dovrši polna luna, ki poudari nasprotja in zaključke, zato se lahko čustva okrepijo. Odnosi pa preidejo na novo raven in ali pa se zaključijo. Venera ob 22:31 zvečer preide v dvojčke in vam doda za naslednje obdobje lahkotnost in tudi družabnost, ter spogledljivost seveda. Povezava Venere in Jupitra prinaša srečo in obilje v ljubezenskih in finančnih zadevah danes, poudarja pa tudi velikodušnost in optimizem. Po drugi strani pa povezava Venere in Neptuna dodaja romantična nagnjenja in sanjavo energijo, spodbuja umetniško ustvarjalnost in vaše sočutje. Še povezava Jupitra in Neptuna prinaša eno duhovno rast ter navdih po boljšem svetu. Vrtnarstvo je čas za plod, za kaljenje, sajenje, saditev in nego plodov, ki jih je dobro v teh dneh dodati več v prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, raki, tehnice, strelci in ribe. Barva dneva je vijolična, ki vam pomaga opustiti iluzije in bremena. Hvala za pozornost, lep dan in srečno!